dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Naj na to jutro še enkrat čestitamo našim pubecom iz NK Maribora za uvrstitev v Ligo prvakov. No, resnica, ki jo boste slišali, pa je nastala že to soboto v našem mestu. Pozdravljeni smo na Trgu Svobode, kjer se danes začenja torej reli starodobnikov v našem mestu. Tukaj je res velika, velika količina krasnih eksemplarjev, čudovitih starodobnikov, ki so seveda lepo urejeni, očiščeni in prava paša za oči. Vidim pa, da je tu tudi veliko hroščev, torej teh legendarnih Volkswagenov. No in tu zdaj vidim en res lep hrošč in zraven njega stoji en gospod, bom kar pristopil. Dobar dan, reporter Milan. Dobar dan. To je vaš avto? To je moj ponos, ja. A, je krasen, je krasen. Ja. Glede, to vi noj, ne, tako da reče, letnik noj nozekcih. No, kaj bi lahko slovensko, prosim. No, ja, se pardon, tak me zanese, VW je to vseeno, ne. Volkswagen teba pač, 69 letnik, je ko novo. Super, ja, res. Tu glede, to, ste... vse, to je vse original, deli vse. To... O, dobar dan, ja, pozdravljam, ne. Danaj mu glede avto, tudi, to je... Kaj pravite? Joža, kaj je? Nič, tu zamenim, ki se poznamo. Nove dele, ma malo pogledaj. Čujete, blatnik? Ja. Plastika. Ne klukaj mi pa avto, Joža, stokrat sem ti že rekel. Neči pravim, da kak ti čudno stoji. Pa ne klukaj mi pa avto, ker boš mi ga uničo. Plastika. Dobro, no, zdaj... Ja, no, vse pravim. To je goljuf. Kaj mu govoriš ti? Pravim, da imam jaz tudi hrošča, samo pač, da je moj originalni, ne? A moj pa te ni originalna, kaj? Ne, pač sem tu rekel, pomalo sem po blatniku, ne? Pa ne kluka mi po avto! Jogurt, lonček, ne? Mislim, se veš, kaj mislim, Joža. Kaj si blesal ti, kaj ne kluka mi po blatniku, ti pravim že stotič. Kaj si si povejo, da si 6 voltov na 12 narejo? Nima original. Čo, Joža, za sebe se briga, sem ti stokrat že povedo. Sploh pa jaz, meni vse luči gorijo, tebi pa samo berlijo, nekaj niti jaz ponuči. Jaz pravim, da če že plačaš samo 6 euro registracije, da mora biti original, nisem jaz zdaj nič na tebe, mislo. Ja pa zmano se meniš, pa moj avto klukaš. Ja pa no, če je bilo original 6 voltov, te pač pravim, ja se ta vsak ima svoje, ne? Sve veš kaj mislim. Pa ne kluka mi po blatniku! Ja, če se menim z gospodom, kaj se dereš? Ne, kje je zdaj v bistvu tu jabolko spora? Jabolko spora je, da imam ja oba hroče, jaz imam original, on pa pač, ne? Joža, enkrat mi še klukneš po blatniku. 12 voltov, pa ne vem, zakaj se ti sploh meniš, če zdaj z gospodom menim, ne? Pa ček meni, stopo, z mano intervju dela, ker imam najlepšega hrošča tu. Nier, kaj? Ti imaš najlepšega hrošča. Pol pa šel v prvem vinku tak mimo tebe, da me vidu, ne boš, kaj imaš ti najlepšega? Ti bi mogel imeti najlepšega, če se ti je stara mati z nemško vojsko žgala. Pa še toliko nisi bil, da bi si delal original z Richto. Da si to gor, ne, mislim, veš kaj mislim. Ne, zapate, imam dovolj, Joža, zapate, imam dovolj. Ti boš meni govoril, stari materi. Pa ti bi mogel celo garažo do tih VW-a imeti. Tvoja familija je od 14. do vizije do Borske, pa Joža vse je izdala. Pa še zdaj meso nosite, županu, kurva, ne morate mimo svojih navad. Jebiti 6 voltov, jebem, ja? No. No, zdaj, to je zdaj tako jezen, ne, se vidite, kaj mislim. Pa ne kluka mi po avtu! Dame in gospode, kot slišite, bo pisati, da se bite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.